Dobro jutro, ponovno smo skupaj. Dobrodošli v lep teden, v ponedeljkovo jutro. Verjamem pa, da v tem času marsikdo kravata težko loči med nedeljo in ponedeljkom, sploh kateri dan je. Evo, pred nami je spet krasen teden, jutranje vadbe, vsak dan ob 8.15. Kaj nas čaka danes? Danes bomo naredili kar intenziven trening za noge, tako da bomo se kar malo rosili. Vse, kar rabite, je en stol. Pino je, da je čim bolj čvrst. Mene tale všeč, kaj je oran močno pa čvrst, lahko je tudi kakšen manjši. Lahko tudi rok posle, bo tudi uredil. Ja, to je pri nas drugač kavč, ni posla. Ampak, ko bom najdel boljši kavč, ga bom zamenil. Tako da, če se nam še kdo pridruži, mogoče malo počakamo. Prejšnji teden smo dva treninga kar oran naredili. Upam, da ste mišico, mogoče ste spoznali kakšno novo mišico. Tako da, dajmo. Danes imam še malo jutranji glas, v bistvu nisem še z nobeno čist nič govoril. Smo? Tako, počasi bomo začeli z ogrevanjem, potem bomo pa naredili glavni del. Spet bom probal pa v vsaki vaji čim več stvari povedati. Povedal vam tudi, kakšna je lažja izvedba, težja izvedba. Tako da boste se tudi čim več znanja iz teh naših druženj odnesel, da boste potem tudi sami, kar verjamem, da boste, ko boste sami delali, da boste vedeli kaj pa kako in da boste to lepo nadgrejevali. Tudi potem, ko bo konc te karantene, pričakujem, da vsi nadaljujemo s tem. Mogoče ne v 8.15 zjutraj, ampak 8.15 začet. A smo. Tako da vzamemo postel, pa najprej bomo se ogreli. Ogrevanje. Zakaj ogrevanje? Par stvari, zato, da dvignemo telesno temperaturo, da pripravimo energijske procese, da nas uskrbijo s krvjo, s kisikom in pa da, kako rečemo, pripravimo material, to se pravi, da se mišice, sklepi, obsklepne strukture pripravimo na gibanje, ki sledi, ki pa je seveda bolj naporno in intenzivno vsakodnevni gibanj, ki jih pripravimo. Takole, ustaviš se za počepe in bomo naredili samo 10, se usedeš, dvigneš, sedeš, dvigneš, to je to. Probaš čim manj nihaja uporabiti, ampak da res se skoncentriraj na stegenske mišice. Trup mora biti ves čas napet, da pa odnaga od česa odrim. To gremo, da reče 3, potem bomo še malo več teorijo povedali. Crk, crk, pored. Vmes bomo raztegnil malke, greš na kolena, pa pritiskaš blokke naprej, držim 20 sekund. To je to. Štoprca prgem. Kaj pritisneš. Tako. Zavrnjamo. Stopaš večkrat širši od ramen, večkrat širši od ramen, pa stopala so lahko rahlo na vrn. In ko začneš rušati ravnotežje, to se pravi, ko greš kot če, začneš z boki nazaj, ne s koleni naprej. Ali tega ni. In pa pete vedno ostanejo v tleh. Nikoli, ne, to začnemo reči, bolj zdaj reči kot če, pa vidiš to, tega ni. Tako da, dajmo izkoristiti to ogrevanje na stol. To se pravi, trita nazaj, s čim manj, ziba naprej, ustanejo noge na vrn. Pa gremo, 8 do 10, kar dela vsak zase. Počas se lahko zadihamo. Nadaljujemo z raztezanjem. Kar isti steg spod za poček. Gremo z boki globoko dol. Komolci med kolena in jih pa tisnaš narazen, pa kar držimo, pri tem korsiraš raven hrbet, držiš, se pripraš na prste, lahko kot zagležne in probaš tegan boke kot gre, kukar gre, držiš, pa to pa kar poloviš, narazen, gremo gor, gremo lahko dol, pa gremo tudi, pogledaš za roko ostro. Boki so nisko. Še držimo. Ok,
Okay, na početku. Prvič. Smo. Tri. Štiri. Pet. Roke so lahko prekrižene spredi, da nam tudi v bistvu nudijo pravo težišče, lahko so tudi za šesom. Deset. Sva se še da. In prestegnemo zadnji steg. Držiš. Nekje 10-15 sekund. Zamiraš. In sicer, zdaj gremo, dve kombinaciji, izpadne korake počepe, dva kroga bomo naredili. Izpadne korake bomo odkole začeli. Date nogo nekam višji. Ta stol je mogoče za začetni kar visok, krajše zate nekaj nižji. Potem pa lahko nogo nastavite na prste ali pa na nad. In gremo. Dol. Raven hrbet, kar močno naprej se nagneš. Čutiš še steg zadnji v gluteusu in raztegneš, greš gor, potis naprej. Preden začneš. Prejšnji petek smo tole delali, malo tehnike. Tukaj bi bil v bistvu zelo primeren mesto, da bi uporabil spet drog, raven hrbet, prej, potis gor. Tako da, če bomo delali tole težave, kar hiter pomembno spočemo. Tako da, smo pripravljeni zdaj. In sicer gremo 8 takih izpadnih korakov. Ritem je počasen, tako, zoprn, 2 sekundi gor, 2 sekundi gor. Ok, gremo. Smo, akcija. Greš dol, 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 dol. Potisneš, tisneš ritem. To je 1. 2. 3. Moje tudi sosedje doma znam, da zvladam, da se ne sliš vrne. 4. Iz tega potlata odrinjaš, ne se na prste postavljati, čvrst rup, zdaj je že zelo močno gluteus, po domače ripa čutite. 6. Maš, 7. In 8. Zmerimo nogo. Časi, da ljudje niti ne vejo, kam sploh roke. Sporte, prej s tem. Pogled ne bo v smeri naprej, ne gledaš dol, potem če gledaš dol, zgubiš ravnotežje. Vedno pogled definira, v bistvu, kaj se s telesom dogaja in položaj. Gremo še dva. Cak. Cak. Dobro. Smo naredili. Pa gremo, probamo kar, nadaljujemo. 10 početov. Tako kot prej, smo vredni, zdaj pa odvisno, koliko globoko lahko greste. Za tiste, kar delajo težave, kar lahko ostanete spet na kakšnem robu, pa sam gremo. To. 10. Globok ritem. Raven hrbet. 3. Boki naprej, stisneš noge. 5. 6. 7. 8. 10. Ok, prvo krok, happy. Večkrat, pauzice. Nekaj vam moram pokazati. Pauzmo. Malo za šalo, malo za res. To sem jaz pa 13. Potem sem se pa odločil, da zdaj pa dosti, pa sem začel trenirati. Smo pripravljeni, naslednji krok. Gremo, spet, ponovimo enako, izpadni korak in počepaj. Smo, gremo 8, šibaš, 3, 4, s te noge se dvigneš gor, 5, čvrst rup, 6,
trup se pomakne naprej, ne? Ampak vstaneš raven v hrbtu. 8. Zamenjamo. Četi, akcija. 1. Stiskaš noga, 2. 3. Zamisli si v glavi, kada hočeš šlaudrit. To se pravi, če hočeš šlaudrit, možeš biti cel čvrst v trupu. 6. 7. 8. Gremo še 2. Započes. 9. 10. Ok, s prvom krogom smo happy. Spet se nas dihate. Večkrat ni treba, da vlazamo, ampak da je pomembno, da je čisto naredimo, da bi govoril. Kombi, nikoli ga ni, danes pa je. Da nam ne bo piska. Nadaljujemo tole. Tole pa lahko že v teh naših združenih plikrat nadel. Vrežo se nadal. Noge na škod in šipaš 8 dvigov boko. Sreda kar močno sukadaš v rame lopatice, spet zavestaš fokus zadnjem stegna gluteus. Evo, 8, visok gor, stiskaš. 2, 3, 4, 8. Dobre. To nema tole naslednje, ki še nismo delali. Može malo pogledati. Vidiš v oporu na podrati. Novine so pokrčene. Ena na drugo. Pa tukaj nekje v takem odprtem potu. In vse, kar je, se odvinaš gor, pritisneš, odpreš boke, pritisneš na obotla. Kar poskuste najprej van. Poskus, poskus. In pa zelo močno dela. To se pravi pomeni zdaj le desna noga, gluteus, glutarna mišica, hribnica. To pa ste postredili. Pa se kar poštivamo, pa gremo med 6 in 8 ponovitev. Počas, fokus. Dajmo. 1, odpreš. 2. 3.
slabe. To je bil zdaj drugi krok, je počitek, in imamo tretji krok. Stop, se enkrat lahko odmaknemo. Kaj še počivi? Pa posluši. Tudi se bomo mogoče malo zabiti. In sicer gremo, 4. Izpadne korake. To za vas zdaj. 1, 2, 4, z drugo nogo 4, 6 počepov. Pa bomo probali narediti v krogu, pač v istem seriji, 2 taka kroga. Ne? Smo. Štartamo, to se pravi, roke so spet pol, naprej, pa kar ne. Noga naprej, dela samo ena noga, ena je primer. 1, 2, vsak, če kdo ne more, ne dela lepo po svoje, ne bezrat, ne lovit, zaviraš nogo, spet nema. Zdaj, ritem. Ok, zdaj, še imamo 6 počepov. Dihaš, globok. Ne smo reče globi, ker mora govoriti vmes. Ok, pa vdiho, izdiho. A kar bo pa še delo? Evo. 1, 2, 3, 4, poslovne miličke. Še enkrat. Crk. Zdaj pa nekaj hitro. Sam začet. Najtežji del je začet. To vem pa pravo. Tudi me, kam ste mislili. Čas je hrez. 2, 3, začni s kontra noga, če si prej začel z desno nogo, izpadne, začni zdaj z levo. A smo? No, te bomo pa naredili samo po 3, te ne bomo predolgi. Evo. To je v bistvu 6, ne? Na 1. Ok, to imate 3, zamenjaš nogo. Stiskaš noge v hlapnih očepih, stisni. Bok naprej, stisni še ta. Še 3, stisni. Stisni. To. Ok, še ena. Bravo. Še z nami. Izravnotežja vrta. Idemo do druga noga. Pa so. Pa da imamo zličenih 6 počepov. Moji darovanci se najbolj bojijo, ker rečem, zdaj imamo pa sam še eno velikost. Kaj mi da jih čaka še en zaključek. Kaj malo se zdihi. Drugače, počepi, pa izpadni koraki, pa še mrtvi vdih, ki pa žal ne bomo delali. To so v bistvu ta glavne vaje za spodnjo končinje, od boka do. Ne? In pa seveda različne oblike tega. Noge so tudi največja mišična skupina, zato tudi ogromen energije ponucajo. Ne? Evo, kako sem se zadihal, tudi oran kolosil. Tako da tudi ogromen energije ponucajo, tudi iz telišča, rečemo, iz zazgubljene maščalnih oblog, je to.
trening mora biti intenziven, mora vključevati velike mišične skupine. Ne? Tudi na račun tega, potem v mirovanju, porabimo več kalorij, več energije. Ok, treba še zaključiti. Tudi se bomo takole postavili. Stopaš malo šeš. Stopala se rahlo na ven in gremo. Tukaj je tudi malo odvisno od gibljivosti. Okay, na eno nogo, delaš to, da se nadaš, zvigneš na to nogo, šibar na drugo. Na drugo, dvigneš. Pa gremo teh na div skupaj 10-12. Vrkaj se, vrkaj se, skupaj sedete, pa vsak ti da zase. To što ima, pomenite me, da se mora nekje okvirno, da imate za občutek. Vsi? Gremo. Šibar to. Lep dan, varianta tudi doma se ga, da, izkoristite. Srečno.